Pozdravljeni, zdaj je danes s mojim sošolcem. Ime mi je Zal, star sem 12 let in smo z Jakijem smo sošolca. No, te počitnice se dosti srečujemo. Danes smo se pa odločila, da bomo posnela en challenge in to. Z jelly bean bomboni. Ja. No, pravilo bo pa tako, tu imamo kocke, kot vidite. Pravilo bo tako, tisti, ko vrže večjo število, tisti mora pojesti ta bombonček. Pa nekaj jih je ogobnih, nekaj pa jih je dobrih. Ja. Ok, jam začel. 5. 3 oši. Jaz moram pojesti. Roza. Ši guma. Dobro, evo, zelo ti mečeš. Ena. Oh, shit. Evo, ja žijem. 5. 5. 5. Rumenega. To je sour lemon, to je limona neka. Ni dobro. Ni to. To je to. Alkohol ima kus. To pa, to je ta. Pina kolada. Ne, pina kolada. Ja. Kaj pa je to? Ne, to je odlično. Ok. Za bas mečem. 5. 5. Enako, za pa še enkrat. 4. Yes, 2. Ti ješ. Ajajoj, ne! Kako ste čuvaš ti? Ok. Črnega. Zdaj nekaj črnega, to pa je... Likor. Nekaj takega, ok. Likoris. Kori bombončki so, veš, od stari že par let. Fule. Ok. Dobro, zasnel sprvi. Ena. Ne grem se več, grem. Ena! Zdaj pa jaz. Ne, jaz sem da. A ja. 4. 2. Zdaj pa jaz prvi. Kaj je? To je, mislim, da ta... Sour lemon? Sour lemon. Ali pa? Ali pa... Ne, to si že ti. Vrži ga. Kisl? Dobar. Ni dobro. Ok, to pa jaz pečem. 3. Ena, to. Ni šans. Jaka je. Ni šans. Strawberry. To je dobro. Dobro. Ok, ti si. Sam. Ena. 6. Jaka je? Joj. Tu pa je. Pa to? Tu je. Ne, to ni. To je. Če to ni važno? Cinnamon. Vrlo ugobno. Nima, če imaš cinnamon. Kaj pa je to? To je neka kava, je? Ja, to je najverjetne kava.
No, zdaj sem si pa še prinesel sklečko, da bom špukal stran, ker ne moram pojeti do konca. Ok, jaz sem jaz na vrsti? 6. 5. Ja, kaj je? Ja, kaj je? Vidno to, ne? Da. Jelly, zelenega. Kaj je zeleni? Zeleni pa je... Limona in meta. Zdaj sem jaz na vrsti. Ena. Ti. Jaka je? Dobro, jaka spet je. Kaj tega še mislim? Marshmallow. Mi dobro. Jaz mečem, ne? Ja, ti mečeš. 2 5 Oranžo imam. To pa je... Pineapple. Ali pa tangerina. A, tu je. Ne, to je... Aha, tu gor je. Pineapple. Kako je daj? Ananas. Dobre. To je ni slab. Tri imam jaz, on pa 6. Ti ješ. Zalje. Zalam pa. Zelenega. To pa je. Granny Smith apple. Neka jabolka. Kisla, dobra. Dobre. Dobra. Ok, da se nas. A ne, ti moče. 2 4 Ha, taka je. Taka je. Jaz si bom pa vzal... Fail! Halo, snemamo. Ne vem. Se pokličemo, dječa. Se obračujem za fail. Ok, no jaz si bom zbral mu belega. Bele pa je. Ja, vidim. Ja, ne rabiš več. Caribbean kokos. Ni šans. A pa karamel popcorn. Kokos, to ni dobro, veš. No, jaz bom vzal. Zal, ti vzemi črne, ti še nisi črnega, zal vzemi. Tega pa jaz. A ja vam pa to vzal. Ok. Je dole? Ne. Ni? Je. Kaj to? Tu je. Jaz sem pa kokice. Skoraj mi je. Joj, ne! Napači gubček. Ups. Enga še vzemi tudi not tega zelenega. Ne, jaz jim zdaj zbral sam. Joj. Jaz sem pa nal. Enga oranžnega. Počal si, da se mi zaruka.
Se prečujemo, če se bo kaj kamera lukala, dokaj je miza taka. Ok. To ni dobro? Le, počasi! Oprosti. Ok. Vse je danes? Upam, da ste. Enga, še pa bomo v ruke. Jaz znam več. Enga, zaprti me, čmi, zapri oči. Zapri oči, stan, poglej, daj noto roko. Zaj mi. Jaz sem zdaj... Prvečega. Jaz sem kola. No, to bo vse danes super, ste uživali. Se vidimo naslednjič z mojim prijateljem in tukaj na njegovi glavi. Subscribe. Oprosti zdaj. Yeah. Yeah.